Dobro, mislim, da lahko začnemo, ura kaže 3, no. Kolegi, ki pa jih še niso, nam bojo pa najbrž pridružili. Torej, pričenjam 4. redno sejo občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Po točko 1 ugotavljamo sklepčnost. Prisotnih je 18 svetnikov, imamo 3 opravičila, in sicer svetniki Logar, Zih in pa Evravnik. Katja Evravnik, Aleš Logar in pa Damjan Zih, 18 prisotnih, torej nekdo bo še prišel. Pred sabo imate torej dnevni red 4. redne seje občinskega sveta, dnevni red ima 18 točk. Sam nimam kakšne spremembe k dnevnemu redu, zato dajem ta predlog dnevnega reda v razpravo. Če ni razpravljavcev, predlagam sklep, ki se glasi: Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red 4. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, da je dnevni red sprejet. 3. točka je obravnava in potrditev zapisnika prejšnje 3. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Tudi ta zapisnik dajem v razpravo. Dobili ste ga v pisni obliki s sklicem seje. Če ima kdo kaj k zapisniku za dodat, nimate. Torej predlagam sklep: Občinski svet potrjuje zapisnik 3. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? 18 za. Soglasno sprejeto. Potem 4. točka je v 2 podtočkah 4.1 poročila o izvrševanju sklepov 3. redne seje in o delu med rednima sejama. Tu s podžupani nimamo ustnih poročil. Pisno ste dobili o izvrševanju sklepov poročilo. Torej, če je pri 4.1 kakšna razprava, prosim. Če ne, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov iz 3. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? 18 za. In pa podtočka 4, 2-letni program nadzornega odbora občine Ravne na Koroškem. Tu je kak dogovor za strokovne službe predstavijo, ne, ni dogovora s predsednikom nadzornega odbora, gospodom Šumahom. Če ne, pač ta letni program bomo najbrž uravnali naslednjič, no, ko bo pač prisoten predsednik nadzornega odbora. Me obvešča, da je to obvezna priloga k proračunu. A smo dobili to v pisni obliki? Svetniki imajo v pisni obliki. Torej, no, odpiram razpravo k letnemu programu dela nadzornega odbora brez te ustne dopolnitve predstavitve, ki so tudi ni obvezna. Obvezno pa je sprejeti ta letni program. Torej, odpiram razpravo k tej točki. Če ni, predlagam sklep pod točko 4.2. Predlog sklepa pa se glasi: Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z letnim programom dela nadzornega odbora občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? 18 za, glede na prisotnost je to tudi soglasno. Potem je točka 5, odgovori na vprašanje in pobude z 3. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Ti odgovori so v pisni obliki strani občinske uprave in pa tudi zunanjih inštitucij in odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni prijavljenih, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude iz 3. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? 18 za. Prehajamo na 6. točko. Predlog dokumenta identifikacije investicijskega projekta, torej DIP-a, rekonstrukcija gozdne ceste Šrotnek-Rožejev križ. Tu prosim za predstavitev te investicijske namere, ki so tudi del proračuna. Na kratko, gospod Sabino Hrašan, prosim. Lep pozdrav in hvala za besedo. Občinski svet je oktobra leta 2020 že sprejel DIP za obravnavano cesto oziroma gozdno cesto Šrotnek-Rožejev križ, ampak je dokument zdaj ponovno v obravnavi zaradi spremembe časovnega načrta in pa zaradi povišanja cen. Razlogi za to investicijsko namero pa so v neustreznosti makadamske ceste, neurejenem površinskem odvodnjavanju cest in pa da se zagotovi boljša prometna povezava. Gre za ureditev ceste v dolžini cirka 1500 metrov z delnim asfaltiranjem makadamskega vozišča, izvedbo drenaže, vzdolžnega odvodnjavanja ceste z muldami
izvedbo utrjenih bankin in pa izvedbo novih propustov. Občina Ravne se je v letu 2020 prijavila na razpis za sofinanciranje na Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in pa prehrano. Takrat smo prejeli tudi odločbo o sofinanciranju in sicer smo prejeli sredstva v višini 59.940,50 evra. Glede na ocenjeno vrednost investicije, ki je 280.000, pomeni, da bi bil znesek občine, ki ga mora zagotoviti 220.059,50 evra. Rok za dokončanje te investicije pa je letošnje leto do konca junija. To bi bilo na kratko. Hvala. Hvala, gospod Savinji Hrašan. To sta obravnavala dva odbora. Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo. Prosim predsednika, gospoda Vrhovnika. Dober dan vsem. Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukture je obravnaval dokument identifikacije investicijskega projekta in načrt razvojnega programa za projekt rekonstrukcija gozdne ceste GC 11640 Šrtnek-Rožejev Križ ter predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Hvala. Hvala predsednik odbora. Ter še drug odbor, predsednik gospod Kratek, kot predsednik odbora za proračun in finance. Prosim. Pozdravljeni še v mojem imenu. Odbor za proračun in finance je obravnaval novelacijo dokumenta identifikacije investicijskega projekta in načrt razvojnega programa za projekt rekonstrukcija gozdne ceste GC 11640 Šrotnek-Rožejev Križ ter predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala tudi predsednik odbora za finance in proračun. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, torej predlagam sklep, ki je v dveh točkah. Prvič, občinski svet občine na Koroškem potrjuje dokument identifikacije investicijskega projekta rekonstrukcija gozdne ceste GC 11640 Šrotnek-Rožejev Križ in načrt razvojnih programov za projekt rekonstrukcija gozdne ceste GC 11640 Šrotnek-Rožejev Križ. Drugič, občinski svet občine na Koroškem povlača župana za potrditev morebitnih kasnejših popravkov teksta dokumenta, ki bi jih narekovala vloga za sofinanciranje projekta. Kdo je za? 18 za. Prihajamo na 7. točko in sicer tudi investicijski dokument, doživljajski park narave Uršlja Gora. Tu pa gre za novo vsebino in prosim za predstavitev višje svetovalke, strokovne sodelavke Tjaše Laznik. Prosim. Hvala za besedo, pozdravljeni. Predmet tega projekta je vlaganje v izgradnjo, obnovo in širitev javne in skupne turistične infrastrukture in naravnih znamenitosti ter digitalizacijo naravne in kulturne dediščine v občini Ravne na Koroškem. Geografsko smo se osredotočili na območje Kotelj, Preškega vrha in Podgore, kar nam narekuje tudi v bistvu analiza, ki jo opravila gospa Šuler v strategiji turizma. Cilj tega projekta je krepitev konkurenčnosti turizma v občini. Pripravljen pa je za prijavo na javni razpis za sofinanciranje vlaganj v javno in skupno turistično infrastrukturo in naravne znamenitosti v turističnih destinacijah, ki ga je 30.12.2022 objavilo Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Če bomo uspešni, bomo pridobili 80% sofinanciranja, občina pa bo zalagala še davek na dodano vrednost, kar pomeni, da bi bilo upravičenih glede na celotno vrednost projekta upravičenih stroškov 163.934 evrov, bi dobili sofinanciranje, občina pa bi v tem primeru doprispela 86.000 evrov. Tako da to je na kratko vse. Hvala. Hvala, Tjaši Laznik. Zopet dva odbora, ista odbora, odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo, predsednik Aljaž Vrhovnik. Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo je obravnaval dokument identifikacije investicijskega projekta doživljajski park narave Uršlja Gora ter predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala, ter še gospod Kratek, odbor za proračun in finance, prosim. Odbor za proračun in finance je obravnaval dokument identifikacije investicijskega projekta doživljajski park narave Uršlja Gora ter predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. S tem odpiram razpravo k 7. točki, torej tej investicijski nameri. Prosim, Mojca Rjavc.
Lep pozdrav. Zelo me veseli, da je pripravljen ta načrt. Jaz mislim, da je turizem, kot je bilo tudi že na tem mestu večkrat poudarjeno, ena panoga, v katero se nam splača vlagati, na katere razvoj pravzaprav stavimo. Ima pa to tudi eno predzgodbo, namreč v prejšnjem mandatu je na pobudo župana bila ustanovljena komisija za razvoj turizma v občini, ki je potem proti koncu mandata prišla do tega, da je nekako predlagala razvoj te strategije. Nismo še uzrli končnega dokumenta, sedaj ga pravzaprav finalizira zunanji izvajalec, kar pa ne pomeni, da deležniki iz naše občine, vključno svetniki, nismo bili vključeni v pripravo tega dokumenta. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se bo to dalo na papir, iz tega bomo lahko črpali tudi navdih in vsebine za prihodnje prijave na projekte in mislim, da je prav, da je to samo en strukturni in organizirani začetek. Kar pa me še bolj veseli je to, da je predvideno povezovanje vseh deležnikov, kajti v naši občini imamo ponudnike, ki pa so imeli ves čas težave s tem, da se jih poveže pod skupnim okriljem. To ni bil problem nevolje, ampak mogoče problem tega, da ni bilo možnosti jih združevati tako strukturirano, kot bo to zdaj možno pod okriljem te strategije. Tako da pozdravljam oboje. Mislim, da so ravno pravšnji dnevi za to, da se še bolj usmerimo v razvoj turizma v naši občini. Seveda pa to, da bo vzpostavljen doživljajski park s temi iniciativami, ki so predvidene, ni dovolj. Jaz mislim, da vsi vemo, da imamo tudi druge objekte, projekte, ki jih moramo ali posodobiti, ali povezati in s tem narediti našo občino še bolj privlačno, tako za domače, kot za tuje obiskovalce, tako da podpiram ta projekt. Hvala, Mojci Rjave, za razpravo. Še kdo? Če ne, predlagam torej sklep, ki je v 2 točkah, pri točki 7. Prvič, občinski svet občine na Koroškem sprejme dokument identifikacije investicijskega projekta Doživljajski park narave Uršlja Gora. Drugič, občinski svet občine na Koroškem pooblašča župana za potrditev morebitnih kasnejših popravkov v tekstu dokumenta. Kdo je za? 18 za. Soglasno glede na prisotnost. 8. točka dnevnega reda, torej 3. DIP ureditev vodotoka s 4 mostički in ceste JP 850-061 Tovsti vrh Rutnikov, kapela Kavtičnik. To je investicija na področju vaške skupnosti Dobri oziroma Tovstega vrha. In prosim za vsebinsko predstavitev Tjašo Laznik. Hvala še enkrat za besedo. Pri tem projektu gre pa za ureditev vodotoka, ceste, propustov in mostov na Dobrjah. In sicer za sanacijo po neurju z dne 2. junija 2022, ko je vejevje zamašilo lokalne propuste, voda je nekontrolirano vtekala v naselje in poškodovano je bilo tudi vozišče. Za zagotovitev poplavne varnosti je potrebna obširna sanacija na tem območju z ureditvijo struge v dolžini 200 metrov. Na lokacijah obstoječih propustov je potrebna izgradnja 4 mostičkov in navezanost na obstoječo cestno povezavo. Je pa kar specifičen projekt. Celotna vrednost projekta znaša 519,543 evrov. Vkolikor bo pa občina pridobila nepovratna sredstva Ministrstva za naravne vire in prostor, bo sofinanciranje znašalo 368.240 evrov. Občina pa mora za izvedbo tega projekta v proračunu zagotavljati 151.000 evrov približno. To je zaenkrat vse. Hvala. Hvala. Enako, ista odbora, odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo, gospod Vrhovnik. Samo kar pogosto srečali. Odbor je obravnaval dokument identifikacije investicijskega projekta ureditev vodotoka 4 mostički in ceste JP 85061 Tovsti vrh Rutnikova, kapela Kavtičnik ter predlaga občinskemu svetu, da jo sprejme. Hvala. Hvala. Ter še predsednik odbora za proračun in finance, gospod Škratek.
Odbor za proračun in finance je obravnaval dokument identifikacije investicijskega projekta ureditev vodotoka s 4 mostički in ceste JP 850-061 Tolsti vrh, Rutnikova kapela, Kavtičnik ter predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, predsednik odbora za proračun in finance. Odpiramo razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi: Občinski svet občine na Koroškem sprejema prvič. Občinski svet občine na Koroškem sprejme dokument identifikacije investicijskega projekta ureditev vodotoka s 4 mostički in ceste JP 850-061 Tolsti vrh, Rutnikova kapela, Kavtičnik. Drugič, občinski svet občine na Koroškem povlaša župana za potrditev morebitnih kasnejših popravkov v tekstu dokumenta. Kdo je za? 18 za, soglasno sprejeto. 9. točka dnevnega reda, zaključni račun proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2022 in odlok o zaključnem računu. Zaključni račun seveda je dokument, ki izkazuje, kaj je občina v finančnem smislu izvedla in plačala v letu 2022. Tu je prikazano seveda vse, kar je bilo storjeno na dan 31.12. oziroma vključno z 31.12.2022, torej stanje 1.1.2023. Kot vidite, so se prihodki uresničili v višini 81%, odhodki v manjšem znesku, torej v višini 77%. Občina je torej v lanskem koledarskem letu izvedla 7 milijonov evrov investicij in nakazala 400 oziroma pol milijona evrov investicijskih transferov drugim proračunskim uporabnikom, kar seveda so številke, ki nekako pričajo o objektivnih dejstvih zaključnega računa. Občina se je torej v letu 2022 morala, da je to izpeljala, zadolžiti za 4,2 milijona evrov. Proračun pa je bil sprejet na način, da bi se lahko, torej bi rekel, s soglasjem odločevalcev v tistem času seveda zadolžili za 6,3 milijona evrov. Torej v bistvu, kot vidite, so se prihodki uresničili večji kot odhodki in tudi dolg se ni v celoti črpal, kajti seveda vsako leto se nekako trudimo, da kljub temu, da je nek dolg odobren, da se še nobeno leto do zdaj najbrž ni najel v celoti tako velik, kot je bilo načrtovano. So posledica tega, da je del obveznosti, ampak manjši del kot ta razlika, prenesen v letošnjo leto, kar je del že druge oziroma predloga osnutka proračuna. Ne glede na to pa seveda je moja ocena, da je bil proračun dobro izpeljan, da je zaključni račun seveda odseva pač to stanje. Seveda proračun in zaključni račun, kar bi rekel, odražata, kar vedno znova poudarjamo, pomeni pravico, ne pa dolžnost uporabe teh finančnih sredstev, kajti seveda neki so prihodki, neki so odhodki. Tako da jaz lahko izrazim kot neko oceno, ki sem jo dolžen izraziti, da sem seveda zadovoljen z torej izpeljavo proračuna v letu 2022 oziroma seveda predlagam, da potrdite ta zaključni račun, na katerega sicer se ne da vplivati, vendar se ga lahko seveda pregleda in ovrednoti. Toliko z moje strani, bi pa seveda prosil za strokovno obrazložitev gospe Dagmar Gorinšek, vodja urada za proračun in finance. Prosim. Hvala županu za besedo. Lep pozdrav strani strokovnih služb. Menim, da smo ena izmed prvih občin, ki potrebujemo zaključni račun v tem času, glede na to, da je občinski svet dolžen potrditi zaključni račun za preteklo leto, to se pravi do 15. aprila. Mi smo pa glede na to, da se obnašamo bolj gospodarno, pa smo obe dve zadevi, kar bomo rekla, tako se pravi zaključni račun kot proračun združili na eno sejo. Mi smo dolžni posredovati ta zaključni račun Ministrstvu za finance do 31. marca, po sprejetju na občinskem svetu pa ministrstvo tudi obvestimo, kdaj je bil ta zaključni račun sprejet. Tako kot je že župan povedal, 4. člen zakona o javnih financah in 3. člen odloka o proračunu določa, da župan poroča o veljavnem proračunu in realizaciji. Vsekakor pripravimo ta zaključni račun v skladu z navodili o pripravi zaključnega računa državnih in občinskih proračunov,
ter metodologije za pripravo poračuna o doseženih ciljih in rezultatih neposrednih in posrednih uporabnikih. Struktura zaključnega računa je predpisana v skladu s 4. členom zakona o javnih financah, kar pomeni, da se sestavlja splošni del, posebni del in obrazložitve. To se pravi, splošni del sestavlja bilanca prihodkov in odhodkov, račun terjatev in naložb ter račun financiranja, medtem ko je po posebnem delu, kot ste videli, predstavljena poraba naših proračunskih postavk in so prikazani tudi stolpci, to se pravi, govorimo o sprejetem proračunu, to je zadnji sprejet, to je se pravi sprejet rebalans, ki smo ga sprejeli 6.7.22. leta, veljavni proračun, ker veste, da župan ima skladu z odlokom o proračunu možnost in pravico prerazporejanja sredstev med proračunskimi porabami tekom leta in vse te prerazporeditve so vključene v veljavni proračun ter nenazadnje sama realizacija ter indeksna primerjava tako realiziranega proračuna glede na sprejeti oziroma veljavni proračun. Poleg tega moram povedati, da ti zaključni računi, ki so vam podani v sprejem, se bistveno razlikuje od zaključnih računov drugih poslovnih objektov in ta zaključni račun vključuje zelo veliko posameznih obrazložitev, ki so se realizirale tekom leta. Kot strokovna služba oziroma občina je pa dolžna skladu z 21. členom zakona o računovodstvu poslati tudi letno poročilo AJPES-u do 28. februarja. To poročilo pa je sestavljeno iz poslovnega poročila kot računovodskega poročila. To računovodsko poročilo pa sestavljajo ti računovodski izkazi od bilance stanja, od izkaza prihodkov in odhodkov, izkaza računa terjatev in naložb, izkaza financiranja ter pomožnih bilanc, kot so stanje gibanja, neopredmetenih, dolgoročnih in kratkoročnih opredmetenih osnovnih sredstev ter stanje gibanja dolgoročnih naložb in posojil. Hvala lepa za besedo. Hvala gospe Gorinšek za to izčrpno poročilo o zaključnem računu. Odbor za proračun in finance je obravnaval zaključni račun. Prosim, gospod Škratek. Ja. Odbor za proračun in finance se je seznanil s predlogom zaključnega računa proračuna in s predlogom odloka o zaključnem računu proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2022 in predlaga občinskemu svetu, da ju sprejme. Hvala, ter seveda, ker je tu odlok, je odlok obravnaval tudi Komisija za statut in normativno pravne akte in prosim predsednika gospoda Franca Breznika za poročilo o sklepih. Hvala za besedo. Komisija je obravnavala predlog odloka in soglasno sprejela naslednji sklep. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznanila z odlokom o zaključnem računu proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2022 in ugotavlja, da je ta skladen z zakonodajo ter primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Hvala predsedniku komisije, gospodu Brezniku. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme zaključni račun proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2022 in odlok o zaključnem računu proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2022. Kdo je za? Osemnajst, to je tudi soglasno, glede na prisotnost. Hvala. Prehajamo na 10. točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejem proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2023. Tu sta dve podtočki, podtočka 10.1, kjer sprejemamo torej pred samim proračunom še potrditev enostavne investicijske dokumentacije za načrt razvojnih programov proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2023, kjer je predstavljenih 23 teh enostavnih investicijskih dokumentacij in prosim za kratko predstavitev sodelavke Tjaše Laznik. Gre pa za formalnost, ki je potem seveda vključena v celoti v sam proračun. Prosim. Hvala za besedo še enkrat. Uredba o enotni metodologiji za pripravo in obravnavo investicijske dokumentacije na področju javnih financ nas občina zavezuje k pripravi in obravnavi investicijske dokumentacije za vse investicije, v bistvu, ki jih izvajamo, tudi če so manjšega značaja.
Po 4. členu omenjene uredbe v drugem odstavku uredba navaja, da lahko občina pri projektih z vrednostjo 100.000 evrov ali manj investicijsko dokumentacijo ustrezno prilagodi oziroma jo poenostavi, in sicer pod pogojem, da vsebuje vse ključne prvine, potrebne za odločanje o investiciji in zagotavljanju spremljanja učinkov. Zdaj pred vami je 23 dipov, ki ste jih verjetno pogledali. Nekateri sicer malo presežejo vrednost 100.000 evrov, to smo spregledali. En je pa malo večji, 495.000 evrov, za tega, da lahko pa kar naprej povem, da je v bistvu uvrščeno na načrt razvojnih programov do leta 2026 in letos pač procentualno manj bremeni proračun. Tako da to je z moje strani vse. Hvala. Hvala za podano obrazložitev. Odbor za proračun in finance obravnava to točko 10.1, torej enostavno investicijsko dokumentacijo za NRP je za leto 2023. In smo sprejeli sklep. Odbor za proračun in finance se seznanil z enostavno investicijsko dokumentacijo za načrt razvojnih programov proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2023. Tu gre za 23 dipov, ki so navedeni tam, jih ne bi našteval, in predlaga občinskemu svetu, da jo potrdi. Hvala predsedniku odbora za proračun in finance. S tem odpiram razpravo občinskega sveta k točki 10.1. Če ni, prosim. Ja, pri proračun še pride, 10.2. Torej, kaj pri teh točki, pri teh 23 investicijskih stopnjah dokumentacije DIP-ov, če ni, torej predlagam sklep, ki ga verjamem, da ne želite, da berem, imate napisanega, torej je v gradivu in tudi na samem PowerPointu, predlog sklepa se glasi, občinski svet občine na Koroškem sprejema prvič in potem ti našteti DIP-i, in drugič, občinski svet občine na Koroškem pooblašča župana za potrditev morebitnih kasnejših popravkov v dokumentih, ki bi narekovala uskladitev s sprejetim proračunom. Kdo je za? 18 za, torej to soglasno. Zdaj pa točka 10.2, to pa je sam proračun. Predlog proračuna je predlog odloka o proračunu občine na Koroškem za leto 2023. Zdaj smo seveda v končni drugi obravnavi v sprejemu proračuna, če je bila pač prva obravnava v splošna, vmes je bila seveda opravljena javna razprava, na katero smo dobili kar nekaj pobud in predlogov in seveda tudi vi ste podajali na prejšnji seji predloge in pobude. Pridružil se nam je še 19. občinski svetnik, gospod Kajžer, dobrodošli. V gradivu imate torej predstavljeno, katere pobude so bile v smislu prejetih med prvim in drugim branjem, torej med današnjo obravnavo in prejšnjo sprejete, katere ne, tu se jaz ne bi mogoče ponavljal, ker je to na 3, 4, 5, 6, 7 straneh opredeljeno, seveda nekateri so negativni, nekateri pozitivni. Obenem ni bilo na proračun podanih nobenih amandmajev, to ste tudi vi dobili navodilo, kako se vložijo seveda v skladu s poslovnikom amandmaji, tako da pred nami je torej ta končna potrditev proračuna. Zdaj med prvo in drugo obravnavo je seveda prišlo do sprememb, v celotni višini neto sprememb je 507.000 evrov, za kar je predvidena dodatna zadolžitev občine v višini 475.000 evrov. Torej, med prvo obravnavo, ko smo sedeli prvič pri proračunu in sedaj, ko sedimo drugič, je dolg občine večji za torej 475.000 evrov in kolikor bo danes sprejet proračun in kolikor bo seveda zadolžitev izvedena, kot je predvidena v proračunu, bo dolg na prebivalca občine Ravne na koncu leta znašal 1051 evrov na prebivalca, medtem ko je danes dolg 828 evrov na prebivalca. Največje spremembe, ki so se zgodile s prvo in drugo obravnavo in jih najdete med DAI, torej med pozitivnimi opredelitvami, so ta rekonstrukcija gozdne ceste Šrotnik-Rožejev križ, ki ni bila v prvi obravnavi, potem so vrsta zahtevkov za energetsko višje račune strani javnih zavodov,
Tu je ZKŠTM za svojimi 140 000 evri, tu so osnovne šole, jeklarji z 50 000, gasilski zavod z 22 000, Voranc z 20 000, stroški ogrevanja občinskih prostorov 25 000, potem razne manjše stvari pod 10 000 evrov, to vse skupaj sešteto je v višini 800 000 evrov, vendar, ker se je tudi nekaj zgodilo na sami odhodkovni strani, je torej neto povečanje 507 oziroma zato je potreben dolg 475 000 evrov in pa so tudi zimska služba, kajti v mestnem času je potem zima pokazala tudi, da še ve, kaj je sneg in je bilo treba seveda zimsko službo v smislu proračunske postavke tudi za 140 000 evrov pač povečati. Tako da to so v grobem spremembe iz prve v drugo obravnavo oziroma iz splošne v končno obravnavo. Zdaj, če bo gospa Gorinček odkimava, ne bo kaj v smislu strokovnih služb dodala, bi s tem je zaključil to uvodno obrazložitev, torej branja proračuna, dodam pa je seveda tudi odlok, ki ga ni bilo v prvi obravnavi, odlok kot seveda normativno-pravni akt, ki govori o proračunu, zato predlagam, da torej to obravnavate in sprejmete. Dva odbora sta obravnavala ta proračun, matični odbor, odbor za proračun in finance, prosim predsednik gospod Škratek. Odbor za proračun in finance se je seznanil s predlogom proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2023 ter predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala predsednik in še predsednik komisije za statut in normativno-pravne akte, gospod Franc Breznik. Hvala za besedo. Komisija je obravnavala predlog odloka in soglasno sprejela naslednji sklep. Komisija za statut in normativno-pravne akte se je seznanila s predlogom odloka o proračunu občine Ravne na Koroškem za leto 2023 in ugotavlja, da je ta skladen z zakonodajo ter primeren za obravnavo na občinski seji. Hvala predsedniku komisije za statut in normativno-pravne akte. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, ja, prosim, gospa Rjavc. Moja razprava bo podobna kot že pri prvem branju proračuna. Medtem so se občinske službe in seveda župan tudi odzvali na nekatere moje predloge za spremembe, za kar se seveda zahvaljujem. Najprej na splošno, jaz mislim, da lahko podpremo ta proračun z istim pridržkom, da je zadolževanje pač za te tekoče potrebe, na žalost, potrebno, ampak nezaželeno in da upamo, da bo v prihodnje tega vse manj. Dobro je, da se ohranja pomoč družinam, da so postavke, ki so namenjene družinam, enake. Ne podpiram, da se zmanjšuje postavka za humanitarno pomoč in upam, da se bo to naslovilo v rebalansu, čeprav v odgovorih na moje predloge to ni bilo upoštevano. Se pa zahvaljujem, da je bilo delno upoštevano, da se nadaljuje projekt izgradnje dostopnih stanovanj za mlade družine, tako da upam, da ne bomo vsi skupaj pozabili na ta projekt, če tudi z majhnimi koraki, ampak vendarle, da se premika naprej, kar pričakujejo tudi številni občani. Torej, nadaljevati projekte izgradnje stanovanj, poudarjam pa, da je potrebno poskrbeti predvsem za ranljive, zato zelo podpiram pomoč v energetski krizi. Jaz resnično upam, da se bodo te cene umirile, glede na to, kaj pa nam pravijo občani in kaj poslušamo v teh zadnjih tednih, pa vemo, da so tudi v naši občini razmere ponekod resnično težke. Zato pozdravljam pomoč občine vsem tistim, ki to potrebujejo. Torej, vedno poudarjam, da moramo slišati mlade, starejše, tiste, ki imajo posebne potrebe in ranljive. Kar pa me žalosti, pa je to, da ni bila uslišana pobuda kolega podžupana Erjavca k temu, da bi vlada prispevala k
k občinam glede cene vrtcev. In upam, da to ni zadnje, kar smo slišali o tem, ker kot vemo, so proračuni naših družin vselej bolj obremenjeni. Tako da podpiram proračun z upanjem na to, da bo v prihodnjem letu bolj nagnjen na investicijsko stran, da bomo imeli manj zadolževanja in pa da bomo našim občanom še naprej pomagali tam, kjer je najbolj potrebno. Hvala. Hvala, gospod Mojci Rjavc, za razpravo. K točki 10.2. Še kakšna razprava? Ni. Torej predlagam sklep. Občinski svet Občine Raven na Koroškem sprejema prvič. Občinski svet Občine Raven na Koroškem sprejme proračun Občine Raven na Koroškem za leto 2023 in odlok v proračunu Občine Raven na Koroškem za leto 2023. Drugič, občinski svet Občine Raven na Koroškem potrjuje načrt pridobivanja in razpolaganja z nepremičnim in premičnim premoženjem Občine Raven na Koroškem za leto 2023. Kdo je za? Devetnaest za, glede na to, da vas je zdaj prisotnih 19, s 3 pravičili, je to tudi soglasno. Prehajamo na 11. točko dnevnega reda. To so letni programi raznih dejavnosti občine, ki so seveda zdaj v smislu celotnega zneska že del ravnokar sprejetega proračuna. Teh 5 programov pa natančneje seveda opredeljuje, kaj se bo in na kakšen način se bo financirala posamična družbena dejavnost. In začeli bomo z letnim programom zdravstvenega in socialnega varstva Občine Raven na Koroškem za leto 2023 in prosim svetovalko oziroma sodelavko gospodarjo Čepin, da predstavi ta program. Hvala za besedo. Vsebina letnega programa je razdeljena na 3 večja poglavja. Prvo poglavje zajema področje zdravstvenega varstva, drugo poglavje področje socialnega varstva in pa tretje poglavje se nanaša na uresničevanje javnega interesa na področju in zdravstvenega in socialnega varstva. Zdaj, iz vsakega področja so v letnem programu natančno vsebinsko podrobno opredeljeni vsi programi, vse aktivnosti in tudi investicije, ki jih na tem področju zagotavlja in financira občina in so tudi v vsebini in v višini sredstev usklajene z predlogom proračuna za leto 2023. Finančne obveznosti za izvajanje letnega programa znašajo v skupni višini 1 445 383, od tega za področje zdravstvenega varstva 14 440 evrov, za področje socialnega varstva 1 391 943 evrov, za financiranje društev na področju zdravstvenega in socialnega varstva pa je v letu 2023 namenjenih 39 000 evrov, sredstva pa bodo razdeljena na podlagi javnih razpisov. Toliko na kratko. Hvala, Darja Čepin, za to predstavitev letnega programa zdravstvenega in socialnega varstva. Matični odbor, ki je to obravnaval, je odbor za zdravstvo in socialno varstvo. Prosim predsednico, gospod Kamnik, da predstavi sklepe odbora. Lep dober dan. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo je obravnaval letni program zdravstva in socialnega varstva za leto 2023 in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala predsednici odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet Občine Raven na Koroškem sprejme letni program zdravstvenega in socialnega varstva v Občini Raven na Koroškem 2023. Kdo je za? 17 za. Kdo je proti? Nič proti. Mislim, da 2 manjkata v dvorani. Točka 11.2. Letni program športa Občine Raven na Koroškem 2024. 16 za, pardon. 16 za. Prosim, gospod Majdo Vrhovnik čas, da predstavi torej drug vsebinski dokument za letošnje leto. Prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav. Skupna vrednost programa je usklajena s proračunom občine, ki je bil predhodno točko sprejet in vrednost znaša 1 399 910 evrov. Na začetku letnega programa so na kratko povzete in predstavljene posamezne športne kategorije in so predhodno določene z nacionalnim programom športa. Višina sredstev posamezne kategorije oziroma vsebine športne vadbe je razvidna v tabeli na strani 9 in 10.
Iz programa je razvidno financiranje obratovanja in uprave športnih objektov za izvajanje letnega programa športa, financiranje Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Sredstva so namenjena za brezplačne aktivne letne in zimske počitnice, vzdrževanje športnih objektov, obratovanje olimpijskega bazena pod balonom, mestnega stadiona in vzdrževanje športnih objektov. Na seji, ki je bila včeraj, je Zveza športnih društev obravnavala predlagani letni program športa in podala pozitivno soglasje k predlogu. Hvala. Hvala, sem popravek proceduralne narave, no prej je bilo 17 glasov za in nič proti, no. Ko sem prej popravil na 16, ne drži. Torej, odbor za vzgojo, izobraževanje, kulturo in šport predstavlja članica gospa Metka Apohal. Lep pozdrav vsem in hvala za besedo. Odbor za vzgojo, izobraževanje, kulturo in šport je obravnaval letni program športa občine Ravne na Koroškem za leto 2023 in predlagam občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, gospod Metki Apohal, v svojstvu nadomeščanja predsednika gospoda Ziha. Odpiram razpravo k letnemu programu športa, točka 11.2. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme letni program športa občine Ravne na Koroškem 2023. Kdo je za? 18 za. Kdo proti? Ni proti. 11.3. Letni program kulture občine Ravne za 2023. Zopet prosim gospod Marijo Vrhovnik čas za predstavitev. Hvala za besedo. Za izvedbo javnih razpisov in javnega poziva za sofinanciranje programov kulture predstavlja letni program finančno osnovo za razdelitev sredstev izvajalcem kulturnih dejavnosti. Program podrobneje določa porazdelitev sredstev za izvajanje programov in sicer skupna višina programa znaša 1 573 988 evrov. Od tega so pod točko A predlagana sredstva v višini 988 674 evrov za financiranje naših javnih zavodov preko neposrednega poziva, to je za Koroško srednjo knjižnico, Zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti, Prižihu ustanovo, Javni sklad za kulturne dejavnosti, Koroško galerijo likovnih umetnosti in pa Koroški pokrajinski muzej. Pod točko B so predlagana sredstva v višini 35 000 evrov in so namenjena za financiranje kulturnih programov in projektov, razdelijo se na podlagi javnega razpisa. Pod točko C so predlagana sredstva za programske stroške za muzejsko dejavnost ter posebne programe državnega značaja. Ta sredstva se razdelijo na osnovi javnega poziva. To pomeni, da je poziv odprt do porabe sredstev, prispele ponudbe, ki izpolnjuje pogoje, se obravnavajo po vrsti prispetja. Pod točko D so predlagana sredstva za vzdrževanje kulturnih objektov, investicije in raziskovalno dejavnost. Hvala. Hvala za predstavitev LPK-ja, no, letnega programa kulture, torej 1,57 milijona evrov namenjamo naravno za kulturo. Odbor, isti odbor, ja, torej odbor za vzgojo, izobraževanje, kulturo in šport, podpredsednica gospa Metka Apohal, članica, pardon. Ja, še enkrat hvala za besedo. Odbor za vzgojo, izobraževanje, kulturo in šport je obravnaval letni program kulture občine Ravne na Koroškem za leto 2023 in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala, gospod Apohal. Odpiram razpravo k kulturnemu programu. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme letni program kulture občine Ravne na Koroškem 2023. Kdo je za? 8 za. Kdo je proti? Nič. 11.4. Naslednji letni stanovanjski program občine Ravne 2023. Prosim zopet predstavitev. Hvala. Stanovanjski program je pripravljen na podlagi določil stanovanjskega področja. V programu je opredeljen fond občinskih stanovanj ter seznam poslovnih prostorov na dan 31.12.2022. Določen je delež sredstev, ki ga mora občina ponovno nameniti za gradnjo oziroma vzdrževanje stanovanj.
V njem je nanizana razporeditev in poraba finančnih sredstev za stanovanjsko področje, ki so zagotovljena v proračunu na proračunskih postavkah pod spodbujanje stanovanjske gradnje. Na podlagi pravilnika o dodeljevanju neprofitnih stanovanj v najem je potrebno občinski svet vsako leto seznaniti o predhodnem letu dodeljenih stanovanjah na izjemen način. Takšne dodelitve so bile v letu 2022-4 in sicer lasti občine 2 in pa lasti stanovanjskega sklada 2. Na koncu samega stanovanjskega programa je podan predlog, plan vzdrževanj stanovanj, ki so v naši vlasti in ta plan je pripravljen skupaj z upravnikom stanovanjskim podjetjem. Hvala. Hvala strokovni službi. Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo, predsednik gospod Vrhovnik, vi ste obravnavali ta letni stanovanjski program. Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo je obravnaval letni stanovanjski program občine Ravne na Koroškem 2023 in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala gospodu predsedniku, gospodu Vrhovniku. Odpiram razpravo k temu programu. Gospod Mojca Erjavec, prosim. Aha, ja, prosim. Ne, se. Ja, pri tej točki se moram oglasiti, čeprav ne bom povedala mogoče nič novega, razen to, da sem pravzaprav pogosto na vezi z gospodom Vrhovnik čas in tudi z gospodom županom na to temo. Ta problem pomankanja stanovanj, pomankanja dostopnih stanovanj, pomankanja tudi na občinskem razpisu dovolj dostopnih stanovanj ne bo kar izginil, če ga ne bomo resno začeli reševati. In to ne tako, da bomo vsako leto rekli, res je problem, moramo ga rešiti, ampak tako, da bomo pač enkrat zagrizli v to kislo jabolko. Številni mladi so odvisni od dobre volje ali prostora pri starših. Številni mladi so že dobili mogoče kakšno stanovanje, ki je pri prijateljih, pa tudi prek občinskih razpisov, veliko pa je takšnih, ki to še čaka. Ali na dostopne najemnine, ali na dostopne pogoje gradnje. Tukaj občina nekaj manevrskega prostora ima in z gospodom županom smo dogovorjeni, da delamo na tem. Je pa tudi seveda vloga države, da ponudi pogoje, ki bodo ugodni. Jaz imam tukaj velika pričakovanja, tako kot upam in vem, da tudi številni, predvsem mladi, tako da bomo videli. Je pa to tudi resnično ena stvar, ki smo jo obljubljali našim volivcem in zaradi tega ne želim, da se te obljube pozabijo. Ta program, letni program, stanovanjski program je, kakršen je. Jaz mislim, da občina dela najbolje, kar v danih razmerah lahko. Ni pa to upravičilo za to, da si ne bi prizadevali še za kaj več. Tako da to bom podprla z upanjem in z pričakovanjem, da bomo delovali tudi za boljšo stanovanjsko sliko in to še v tem mandatu. Hvala. Hvala, gospod Mojca Erjavec. Prosim, gospod Vrhovnik kot svetnik. Ja, hvala tudi v tem pomenu. Jaz bi se zelo pridružil razpravi kolegice Erjavec. Namreč današnja seja, glede na to, da bolj malo razpravljamo, zgleda kar morbidno, ker je pač tako dejstvo pred nami, da v proračun je ta draginja, pa tudi siceršnja situacija iz preteklih let močno posegla. Zdaj, če vemo, da v ceste letos kaj dosti ne bomo dali, da sicer programi ostajajo na približno enakem nivoju, da pa je seveda to zahteva kar zajetna sredstva, da pa so realni izzivi. Če prej recimo pri proračunu nismo kaj več o tem razpravljali, mogoče smo bolj v prvem branju, ampak dejansko ta stanovanjski program je pač neko vzdrževanje tega fonda, ki ga imamo. Bi pa tukaj veliko več morali postoriti. V preteklih letih smo imeli več sredstev na voljo, pa nismo pridobili nobenih stanovanj dodatnih v zadnjih 5 letih, sigurno ne.
v fond stanovanj občine Ravne, mislim, da imamo zdaj 187 stanovanj za neprofitni namen. In situacija na terenu je pač takšna, da bi to zahtevalo, da bi tukaj kaj več postorili. No, zdaj imamo tam predvidenih 50 000 za novo gradnje oziroma nakupe, glede na trenutne cene, seveda nič ne bomo dobili za ta denar. Upam, da bomo res naredili kakšne projekte, ker o tem smo že kaj dosti govorili, da se bo potem tudi to realiziralo, ker na tem področju pa res nismo kaj dosti naredili v zadnjem obdobju. In niso samo tržna stanovanja, ta fond neprofitnih stanovanj je sigurno je potreba potem, da bi se še povečal, torej da bi lahko več ponudili. Vemo, da je tudi pač težava, kar se tiče geografije naše občine, najti to lokacijo, ampak hkrati imamo pa nekaj lokacij, ki so pa v lasti občine, pa se že 2-3 mandate, ne vemo, kaj bi z njimi počeli, iščemo neke rešitve. Tako da tu pa res pričakujem, da se bo nekaj premaknilo. Vzporedno s tem energetska sanacija javnih objektov, tam v enem dokumentu, če sem prav videl, ki se je navezoval na proračunsko pobudo, več kot 5 milijonov evrov bi potrebovali, torej da energetsko saniramo objekte, tudi k temu moramo pristopiti. Ker dolgoročno, glede na to, kaj se je zdaj zgodilo, da smo pač toliko odvisni od te energetske zgodbe, se to verjetno ne bo nič kaj na bolj spremenilo, ampak samo še na slabše. In zato bomo pač mogli v prihodnje se tudi za ta področja bolj zadolževati, da bomo pač te zadeve odpravili. No, mogoče tudi, verjetno bo potem še kje ta razprava o drugih virih ogrevanja, vsaj za javne objekte ali karkoli, iskati te rešitve. Mogoče v preteklosti to vprašanje ni bilo toliko izpostavljeno, ker pač so bile cene nekje tam še obvladljive. Zdaj pa je to kar čez noč udarilo in seveda z javnim denarjem zelo težko sledimo tem potrebam, ki so nastale, in to bo pač nas prisililo, če vidimo, v kakem stanju je naš letošnji proračun, pa pravzaprav ne bomo nič prav posebej novega dobili na investicijskem področju. Seveda programe bomo ohranjali, ampak vprašanje, kako dolgo še, pod takimi okoliščinami, ker potrebe po investicijah pa seveda rastajo v našem okolju. Tako da, če se vrnem nazaj na sam ta stanovanjski program, če je letos res taka situacija, smo nekako to pač sprejeli kot neko dejstvo. Bojim se, da prihodnje leto ne bo kaj boljša, in da bo pač seveda za ta stanovanjski fond dejansko potrebno konkretno poseči v zadolžitev občine, če hočemo na tem področju karkoli spremeniti. Hvala. Hvala razpravljavcu, gospodu Vrhovniku. Še kakšna razprava k stanovanjskemu programu? Prosim, gospod Kajžar. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem. Glede stanovanj, vemo, da vsi potrebujemo, bi pa jaz izpostavil eno zadevo, ki jo tudi potrebuje gospodarstvo. Pred letom smo imeli veliko samskih domov tule v Ravnah, Prevalah, tudi Mežici. Tega danes ni. Iz samskih domov so se prirejale stanovanja in gospodarstvo rabi delovno silo, hodimo po njih, po naših južnih republikah, vendar jih nimamo kam dati. Nimamo jih kje nas naseliti, kaj šele, da bi imeli kakšen samski dom, da tisto krizo hitro prebrodiš in potem se že neko znajde. Danes se dogaja, da je po hišah noter, po ne vem koliko teh ljudi, ki sami rešujejo ta stanovanjski problem. Mislim, da bi tudi to morala občina malo gledati dolgoročno in prisluhniti gospodarstvu in zagotoviti vse neke sobe, da lahko mi sprejmemo ljudi in poskrbimo zanje, da bojo lahko naši delavci normalno delali. Hvala. Hvala, gospodu Kajžarju. Vmes je bila intervencija klica.
Ja, to neki projekti obstajajo, no, zdaj stanovanjska problematika najbrž bo večkrat na naših klopeh, poleg tega stanovanjskega programa, no, Ravne so specifičnem položaju, da vsi vemo, da nekdanji železarniški fond stanovanj, ki je takrat ob sanaciji, v velikem zakonu o sanaciji železarne Ravne, mislim, da v sredini 90-ih ali kasneje, no, povzročil, da je okrog 400 do 500 stanovanj prišlo ne v občinsko last, pa je bila to družbena, ampak je to prišlo v last Stanovanjskega sklada Republike Slovenije. Zato svoja naravna ni zgolj 187 neprofitnih stanovanj, kot kaže ta dokument. Jaz iskal sicer številko, je nisem najdel v stanovanjskem programu, ampak naravno je dodatnih 400, dobrih 400 stanovanj neprofitnega značaja, ki niso v lasti občine Ravne, so torej v lasti SSRS-ja. Zaradi tega, ne, ker ko so sanirali iz državnega proračuna železarno, so rekli, no, vzeli si mu pač stanovanja takrat, ne. Teda ta naša cifra presega primerljive občine v absolutnem smislu, tudi v relativnem smislu. Če že pogledamo število neprofitnih stanovanj v sosednji občini, ki je večja za 50%, Slovenj Gradec, imamo mi v absolutnem številu več stanovanj, v relativnem pa še bistveno več. Tako da nismo tako šibki v smislu števila neprofitnih stanovanj. Pa tudi v tem trenutku se naravno gradi 140 novih stanovanj, 35 tržnih državnih na Javorniku, 35 tržnih na Javorniku in pa 40, dvakrat po 20 na Čečovju, no. Torej bo 140 družin dobilo lahko nov dom na Ravnah. Ta situacija ni tako zaskrbljujoča, vsekakor pa z minus 2,5 milijona evrov proračuna, ki smo ga potrdili, brez pomoči države bomo tu zelo šibki. Država je imela v preteklosti SSRS, torej je imel razpise, vendar za ceno 1200 evrov nihče ni bil pripravljen se niti lotiti gradnje, cene so potem šle navzgor. Tako da pričakujemo od napovedi ministrstva, ki se sistemsko ukvarja z gradnjo stanovanj, da bo ponudilo občinam roko, kako pristopiti. Kot je še takrat podžupan Vrhovnik, ki je tudi vodil komisijo za izgradnjo stanovanj, samo ste ugotavljali, je problem lokacije in trenutno se kot najbolj izvedljiva lokacija kaže vrtec, stari vrtec Marjetka, kjer upam, da ne bo nasprotnikov izgradnje stanovanjskih blokov, ki so se pojavljali na drugih lokacijah. Tako da je namen s temi 50 000 evri, ki so v letu 2023 proračunu, torej pripraviti lokacijo Marjetka z ustrezno dokumentacijo za to, da se lahko s polnimi jadri z ministrstvom za, mislim, da za lepšo prihodnost, kako se imenuje, skratka ministrstvo, ki bo imelo menda 100 milijonov evrov za inovativni pristop k gradnji stanovanj. Zdaj nema, bojo šli na tržni princip ali neprofitni princip, to še čakamo, no. Ampak da bo torej Marjetka pripravljena za zagotovo, lahko rečem, 40 plus stanovanj, torej več kot 40. Lokacija ni tako majhna, ne, bivšega vrtca, tako da tu smo pripravljeni in v letošnjem letu lahko pridobimo gradbeno dovoljenje, potem pa bo stvar financ leta 2024-2025. Res pa računam, da bo tu država storila korak naprej, za razliko od prej, ko je imel sklad na leto okoli 10 do 20 milijonov evrov, no. Naj bi imel zdaj pač sklad oziroma to ministrstvo okoli 100 milijonov evrov. Tako da se bo situacija še izboljšala, no. Kar se tiče pa začasnih prebivalcev, na Ravnah je okoli 800 prebivalcev, ljudi z začasnim prebivališčem. Vsi veste, na Ravnah je bilo včasih 13 000 prebivalcev, zdaj nas je 11 300. Stanovanj vmes nismo rušili, no, se jaz ne poznam, da bi se kako stanovanje vmes na Ravnah zradiralo. Tako da bi rekel, stanovanjski problem v smislu števila prebivalcev, vse po neki grobi matematiki, ni zrastel, no. Če nas je bilo takrat več, ampak je bil že takrat problem, no, to je druga optika, da je bil torej pri 13 000 prebivalcih že problem. Če je zdaj še večji problem pri 11 400 stalnih prebivalcih in pa 900 začasnih. Tako da te probleme bomo spremljali. Jaz mislim, da komisija, bi rekel, nadaljuje lahko z delom, zelo aktivna komisija za izgradnjo stanovanja je bila, konkretno so delali s strokovnimi službami, gledali lokacije, kje je možno graditi, kje je komunalna oprema, kje je omogoča OPN, zasebne lokacije, javne lokacije, skratka tu lahko napovem, da bomo aktivni in pa potem da prije res do neke realizacije v tem mandatu, kot ste rekli, no, gospod Javc, za izgradnjo novih enot, ki pa, no, hkrati pa da se ne ponavljam, 140 se v tem trenutku gradi.
Toliko kot nek dodatek obrazložitve. Še kakšna razprava k stanovanjskemu programu za letos? No? Sozice, ja. Sozice. Meredka se nekaj. Tudi Meredka je možna, no, ampak tam je seveda adaptacija, tam je Zavod za varstvo kulturne dediščine in je zahteva zelo zahtevna. To si je sklad tudi pogledal v preteklosti, sklad hoče roke stran od Meredke dati, ker sklad tudi investira v obnove, vendar ko so videli Meredko, so rekli lepo prosim, ne, no. Je pa to seveda stvar odločitve v Ljubljani, no. Če je politična močna volja, se marsikaj v Ljubljani da urediti, no. A ne? Dobro. Torej predlagam sklep, občinski svet občine na Koroškem sprejme letni stanovanjski program občine na Koroškem 2023. Kdo je za? Devetnajst za, to je soglasno. In pa zadnji letni program mladinskega dela in mladinske politike občine na Koroškem 2023. Zopet prosim Marijo Vrhovni čas za predstavitev. Hvala za besedo. Skupna višina programa znaša 40 000 evrov. V programu so navedena izhodišča cilji, predstavljeni so programi za aktivnosti Mladinskega sveta Ravne na Koroškem, Koroškega mladinskega zavoda Kompleks ter pa Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Pod točko 4 so podrobneje predstavljena financiranja posameznih mladinskih dejavnosti. V okviru proračunske postavke Zavoda za kulturo, šport, turizem, mladinske dejavnosti se namenja 5 000 evrov za izvedbo mladinskih programov. Mladinskemu svetu se nameni 10 000 evrov za delovanje, 3 000 evrov se lahko pridobijo društva na javnem razpisu, 12 000 evrov pa se razdeli na osnovi javnega poziva za izvajanje mladinskih programov zasebnih zavodov s sedežem v občini Ravne na Koroškem, ki delujejo v javnem interesu. Hvala. Hvala. Ta program je obravnavala Komisija za mladinska vprašanja in je predlog sprejela ter predlaga občinskemu svetu, da letni program sprejme. Hvala. Hvala, torej to ni obravnaval noben odbor občinskega sveta in dajem kar v razpravo občinskemu svetu. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem sprejme letni program mladinskega dela in mladinske politike 2023. Kdo je za? 19 za, to je soglasno. Prehajamo na 12. točko dnevnega reda. To je predlog sprememb cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb okolja, varstva okolja JKP Ravne. To je točka, ki si jo nobene želi, vsi jo pa seveda potrebujemo. Zato prosim za predstavitev gospoda Tadeja Šlovnika, strokovnega sodelavca občinske uprave. Prosim. In pa dopolnitev, no pozdravljam v naši sredi tudi direktorja JKP Ravne, gospoda Miha Horvata. Hvala za besedo. Skladno z uredbo o metodologiji za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja je JKP Ravne kot izvajalec obvezne gospodarske javne službe oskrbe s pitno vodo ter odvajanja in čiščenja komunalne in padavinske odpadne vode dolžan enkrat na leto pripraviti elaborat o oblikovanju cene izvajanja storitev javne službe. Kolikor razlika cen presega 10%, je izvajalec javne službe dolžan predlagati ceno in jo posredovati pristojnemu občinskemu organu, to je občinskemu svetu, ki prične postopek potrjevanja. Javno komunalno podjetje Ravne v elaboratu ugotavlja trend višanja stroškov, kar se odraža tudi v predlaganih cenah za leto 2023. Predlaga prilagoditev cen obveznih javnih služb glede na predvideno gibanje stroškov. V primeru neuveljavljenih cen in posledično nepokritih stroškov izvajanja storitev obveznih javnih služb bi se namreč lahko pojavilo resno tveganje za nastanek likvidnostnih težav v podjetju in posledična nezmožnost rednega poravnavanja obveznosti. S tem bi ogrozili tudi poslovanje podjetja in onemogočili investicije v rast in nadaljnji razvoj podjetja. Hvala. Hvala Tadeju Šlovniku za to uvodno predstavitev. Bi pa kar prosil, no tako smo se zmenili, da direktor komunalnega podjetja Ravne predstavi bistvene razloge, zakaj je potrebna ta korekcija cen. Hvala za besedo in lep pozdrav tudi v mojem imenu. Vsi ste prejeli gradivo, torej elaborat o oblikovanju cen. Mogoče na prvi pogled dobimo občutek, da gre za neko zakomplicirano zadevo, zato se bom potrudil, da elaborat predstavim na kratko in na enostaven način.
Uredba o metodologiji za oblikovanje cen je uredba na državnem nivoju in nam natančno določa, kako in na kakšen način se izračunajo cene. Najprej mi mogoče razčlenimo samo ceno, seveda vedno govorimo o fiksnem in variabilnem delu cene. Fiksni del lahko imenujemo tudi omrežnina, tole gre, bom rekel, za večinski delež predstavlja strošek amortizacije infrastrukture. Če poenostavim, lahko rečem, da več, ko bo občina vložila v samo infrastrukturo, seveda višja bo cena omrežnine. Ta del seveda gre v občinski proračun in kolikor se bo predlog potrdil, bo občina proračun prejela okoli 130 000 evrov več na letnem nivoju. Sam variabilni del pa predstavlja strošek, ki je seveda vezan na porabo vode. To pomeni, da več, ko bomo vode porabili, seveda višjo bomo prejeli položnico. Variabilni del je tisti del, ki ga seveda prejme komunalno podjetje, zakonodaja pa nam natančno, bom rekel, določa oziroma nalaga, kako beležimo stroške v podjetju. Seveda ločimo jih mi po dejavnostih, tako imamo zastavljene tudi gospodarske javne službe. Seveda vsi stroški so navedeni oziroma upoštevani pri izračunu, naj jih mogoče malo naštejem, seveda to je seveda strošek dela, nabava materijala, to pomeni vodovodnega oziroma kanalizacijskega materijala, poraba goriv, energentov, strošek električne energije, vključene so tudi tule noter analize vzorcev, tako pitne kot odpadne vode, stroški najema, stroški rednega vzdrževanja, vsa, bom rekel, strojna gradbena dela, zavarovanja, položnice, poštnine. Skratka, če zaključim, rečem, vsi stroški, ki seveda nastajajo pri upravljanju dejavnosti. Elaborat seveda je ločen, bom rekel, za vsako postavko posebej, tule seveda govorimo o 4 cenah, kar lahko tudi vidimo v tabeli. Seveda govorimo o skrbi s pitno vodo, o odvajanju odpadne vode, storitev povezane z greznicami in o čiščenju odpadne vode. Od točke 4 na strani 20 smo izpostavili stroške, ki najbolj vplivajo na sam dvig cen. Seveda tu govorimo o uskladitev plač, tukaj lahko rečemo, seveda, kar je država naložila, prva zadeva je dvig minimalne plače, naslednja je uskladitev plač s kolektivno pogodbo komunalnih dejavnosti in tudi dvig stroška prehrane. To skupno znese na letnem nivoju okrog 150 000 evrov. Naslednja, bom rekel, pomemben strošek je seveda dvig strošek elektrike. V podjetju smo, bom rekel, z konec leta, se pravi z 31.12.2022, se nam je stekla pogodba in smo z 1.1. prejeli novo, bom rekel, zelo 7-kratnik prejšnje cene. Hkrati seveda imamo pa srečo, da je država to zregulirala z samo uredbo in seveda, bom rekel, tudi ta cena je upoštevana v sami kalkulaciji. Dvignala se je tudi drastično cena obdelava in prevoza blata, ki bo tudi znana z 1.6., ko nam izteče stara pogodba, seveda bomo z novim razpisom dobili višjo ceno, za katero smo že bili obveščeni. Seveda lahko govorimo tudi o vsesplošni podražitvi, sami vemo, da čisto na vseh segmentih, bom rekel, kakršni račun, ko pride v podjetje, je seveda višji kot pa v preteklem letu. Seveda na ceno vpliva tudi vlaganja v javno infrastrukturo, občina je v preteklih letih kar nekaj vložila in seveda tudi ta del vpliva, bom rekel, na tisti del cene omrežnine. V tabeli 10 na strani 21 smo izdelali tako eno primerjalno analizo cen, vključili smo, ne bom rekel, neke okoliške občine. Naj pa povem, da smo pri kalkulacijah upoštevali, bom rekel, znane stroške, kar pomeni, da bom rekel, pri elektriki smo že upoštevali, da bomo za drugo polletje prejeli pomoč strani države, čeprav še v tem nismo bili obveščeni oziroma še nismo prepričani. Za prvo polletje smo upoštevali, se pravi, to znižano ceno po uredbi. Največji dvig seveda se predlaga na postavki čiščenja, ki je seveda neposredno povezan z dvigom cene elektrike in obdelavo pa prevozu blata. Sama čistilna naprava je največji porabnik elektrike,
In zato je tudi posledica, da se tam predlaga najvišji dvig cene. Na dvig cen je mogoče najbolj gledati na način draženja po številčnosti gospodinjstva. Za najbolj ranljivo skupino občanov, to je seveda enočlansko gospodinjstvo, govorimo o približno 4,40 evra na mesec oziroma nekje dobrih 50 evrov na leto. Tu govorim za enočlansko gospodinjstvo. Za štiričlansko gospodinjstvo pa govorimo pri povprečni porabi vode o dobrih 12 evrih na mesec. Za podeželje lahko povem, da tisti, ki imajo lastni vodni vir, pa niso priključeni, se pravi na čistilno napravo, se bo strošek povečal za 1,30 € na mesec za štiričlansko družino. Tam se tudi najbolj pozna, da ta elektrika ne vpliva na to storitev, zato je pa tudi tam nek minimalni dvig. Mislim, da je zelo pomembno, da se moramo vsi zavedati, da v vseh podražitvah govorimo o razlogih in stroških, na katere žal v podjetju nimamo vpliva. Karkoli se da mi naredimo, so ti stroški povečani in ni načina, ko bi lahko preprečili, da jih ne bomo oziroma ne bodo vplivali na ceno. Da bi bilo mogoče tudi z moje strani vse. Hvala za posluh. Hvala direktorju javnega komunalnega podjetja Ravne za to izčrpno predstavitev. Dva odbora sta to obravnavala, odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo, predsednik gospod Vrhovnik. Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo je obravnaval elaborat o oblikovanju cen izvajanja storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja ter predlaga občinskemu svetu, da sprejme predlagane cene razvidne iz naslednje tabele, ki bodo veljale od 1. aprila 2023 dalje. Tabela je pa ta, ki jo vidimo tu na zaslonu. Hvala. Hvala predsedniku odbora ter še drug odbor, odbor za proračun in finance, predsednik gospod Kratek. Odbor za proračun in finance je obravnaval elaborat o oblikovanju cen izvajanja storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja ter predlaga občinskemu svetu, da sprejme predlagane cene, ki bodo veljale od 1.4.2023 dalje. Hvala tudi predsedniku tega odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni. Gospod Javc, prosim. Ja, mislim, da bi se radi vsi svetniki tukaj oglasili, bom pa mogoče povedala kaj tudi v imenu drugih. Jaz sem vesela, da smo se uspeli uskladiti glede te podražitve, ki je nezaželena in ki je gotovo noben svetnik ne bo potrdil z lahkim srcem. O draginji smo že marsikatero rekli, tukaj je tudi občina pristopila nasproti v proračunu. Kar je pri vsej zadevi mogoče ne tako slabo ali pozitivno je, da nismo med najdražjimi občinami, torej so tudi v naši bližini še občine, ki imajo višjo ceno, da obstaja pomoč za tiste, ki imajo težave z plačilom stroškov tudi na občini in pa to, da smo se dogovorili, da mogoče se lahko v prihodnje tako visokim dvigom procentualno tudi izognemo, kar pa je stvar potem dogovora vnaprej. Tako da pozivam tudi kolege, da v tem duhu delujemo in mogoče prilagodimo te ustrezne pravilnike, tako da se bo cena nekako prilagajala na letnem nivoju in mogoče po bolj enostavnih postopkih. Ni pa to dvig, ki bi ga sprejeli z lahkoto in mislim, da morajo to naši občani tudi vedeti. Hvala. Hvala, gospod Mojcer Javc, za razpravo. Prosim, gospod Kajžar. Hvala za besedo. V svetniški skupini SDS-a smo to tudi prediskutirali na veliko. Lepo je predstavil direktor komunalnega podjetja to zadevo, kot ko govorimo o 4,5-10 evrov na člane ali enega posameznika, je pa prišla ven ena zadeva, ki rečemo mi 40% podražimo komunalo. In to si je
narodu poje 40% neka zdaj v tej situaciji, v krizi, je malo noro. Samo da mi podpiramo tudi to podražitev, kajti vemo, da so energenti šle astronomno v luft. Se bomo pač ukvarjali zmer naprej. Jaz sem rekel tako zadevo, zdaj, zakaj je prišlo do tako enormne podražitve komunale, veste vi, mi, bile so predvolitve, nismo kaj naredili, ali kaj, to je nekih, smo zadnji ostali, smo pa zdaj po draginji, smo pa v zgornjem vrhu plačevanja komunale. Kaj, kar gledam po teh spiskih, pa vse živo, s tem, da mi, ko smo se razdružili s komunalo, smo rekli, da bomo najcenejši, a ne? Takrat se je tudi govorilo, da bomo spustili cene, to se dobro, njim bo možno narediti, gremo naprej. Lepo, lejte, s težkim srcem, tako je rekla, sprejemamo to odločitev in za naprej je treba to malo bolj prilagajati te podražitve in sigurno se manj čuje, če je 5%, ko pa 40%. Hvala. Hvala gospodu Kajžerju za razpravo. Še kakšna razprava? Če ne, predlagam torej sklep. Pa če se strinjate, ne bi bral teh cen, bi rekel potem iz tabele. No. Torej predlog sklepa se glasi: Občinski svet Občine Ravne na Koroškem sprejme cene obveznih občinskih gospodarskih javnih služb varstva okolja, ki so razvidne iz naslednje tabele, ki bodo veljale od 1. aprila 2023 dalje. Potem sledi tabela, no. Kdo je za? Za, to je soglasno sprejeto, hvala. 13. točka dnevnega reda, poročilo o izvajanju lokalnega energetskega koncepta Občine Ravne na Koroškem v letu 2022. Prosim za predstavitev točke gospod Jašo Laznik, pa podžupana za kratko 10-minutno nadomeščanje, prosim. Hvala še enkrat za besedo. V letu 2012 smo sprejeli na občini lokalni energetski koncept. Na letni ravni pa moramo v bistvu pristojnemu ministrstvu za energetiko poročati o izvedenih ukrepih iz akcijskega načrta lokalnega energetskega koncepta in seznanjam vas, da smo v letu 2022 izvedli naslednje aktivnosti. Sodelovali smo s stanovanjskim podjetjem Ravne, ki je tudi upravljalec več stanovanjskih stavb, glede priprave energetske sanacije več stanovanjskih objektov. Izdeloval se je energetski monitoring na javnih zavodih, sodelovali smo z energetsko svetovalnico En svet in dogradili javno razsvetljavo pri blokih pred zdravstvenim domom, pri DTK-ju, bazenu, pri prehodu za pešce Kotle, pri površinah pred objektom Punkl in na prehodu za pešce pri transformatorski postaji Čečovje. To je zaenkrat vse. Hvala. Hvala gospe Laznik za uvodno predstavitev. To poročilo je obravnaval Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo. Gospoda predsednika Aljaža Vrhovnika prosim za poročilo. Hvala lepa za besedo, gospod podžupan. Odbor se je seznanil s poročilom o izvajanju lokalnega energetskega koncepta Občine Ravne na Koroškem v letu 2022 in meni, da je primerno za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Če ni razprave, predlagam naslednji sklep. Predlog sklepa se glasi: Občinski svet Občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvajanju lokalnega energetskega koncepta Občine Ravne na Koroškem v letu 2022. Kdo je za? Je kdo proti? Ne. Hvala. Sklep je bil sprejet. Prehajamo na 14. točko in sicer sklep o spremembah in dopolnitvah sklepa o uvedbi območja kratkotrajnega parkiranja modre cone na urejenih javnih parkiriščih na območju zdravstvenega doma Ravne na Koroškem, občini Ravne na Koroškem. Jaz bi prosil gospoda Tadeja Ošlovnika za uvodno predstavitev. Izvolite. Hvala. V trenutno veljavnem sklepu o modrih conah na območju zdravstvenega doma Ravne
je v območju modrih con tudi zemljišče s parcelno številko 238/5, katastrska občina Ravne, ki je v lasti etažnih lastnikov. Ker ne gre za javno parkirno površino, je potrebno to zemljišče izvzeti iz območja modrih con. V ta namen je z dopolnjenim sklepom predlagamo spremembo grafične priloge, ki jo vidite na sliki, tako da zemljišče s parcelno številko 238/5, katastrska občina Ravne, ne bo več v območju modrih con. Hvala. Hvala lepa. Predlog dokumenta sta obravnavala Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo. Gospod Vrhovnik, prosim za poročilo. Odbor se je seznanil s sklepom o spremembah in dopolnitvah sklepa o uvedbi območja kratkotrajnega parkiranja modre cone na urejenih javnih parkiriščih na območju zdravstvenega doma Ravne na Koroškem v občini Ravne na Koroškem in predlaga, da ga občinski svet sprejme. Hvala. Hvala za poročilo gospodu Vrhovniku in pa še gospod Breznik iz Komisije za statut in normativno pravne akte. Izvolite. Hvala za besedo. Komisija je obravnavala predlog sprememb in dopolnitev sklepa in soglasno sprejela naslednji sklep. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznanila s sklepom o spremembah in dopolnitvah sklepa o uvedbi območja kratkotrajnega parkiranja modre cone na urejenih javnih parkiriščih na območju zdravstvenega doma Ravne na Koroškem v občini Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Če ni razpravljavcev, predlagam naslednji sklep, in sicer občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme sklep o spremembah in dopolnitvah sklepa o uvedbi območja kratkotrajnega parkiranja modre cone na urejenih javnih parkiriščih na območju zdravstvenega doma Ravne na Koroškem v občini Ravne na Koroškem. Kdo je za? 17 za, sklep je bil sprejet. Naslednja točka, točka 15, je predlog prodaje stanovanj v lasti občine Ravne na Koroškem. Dopolnitev sklepa. Gospod Vrhovnik, prosim za uvodno predstavitev. Hvala za besedo. Kot je razvidno s spremnega lista v gradivu, se s tem predlogom dopolnjujejo pogoji prodaje občinskih stanovanj, ki so bili predhodno določeni že s sklepom občinskega sveta 225 v letu 2016. Dopolnjen sklep predlagamo z namenom, da najemniki oziroma kupci stanovanj ne bi odtujili stanovanja takoj po odkupu in da bi bili že določen čas v tem neprofitnem stanovanju najemniki za nedoločen čas, se pravi najmanj 5 let. Hvala. Hvala lepa, gospod Vrhovnik. Ta predlog dokumenta obravnava Odbor za gospodarstvo, urejanje prostora in infrastrukturo. Predsednik Aljaž Vrhovnik, prosim za poročilo. Še zadnjič danes lepo zdrav v imenu odbora. In sicer odbor se je seznanil s sklepom, s katerim se je dopolnil pogoje za prodajo občinskih stanovanj iz sklepa številka 225 z dne 6. aprila 2016 z dodatnimi pogoji in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala za poročilo. Odpiram razpravo. Če ni razprave, predlagam naslednji sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejema, da občina Ravne na Koroškem prodaja stanovanja pod naslednjimi dodatnimi pogoji. Kupec je lahko zgolj najemnik, kateremu je oddano občinsko stanovanje v najem za nedoločen čas in ima sklenjeno najemno pogodbo najmanj 5 let. In še naslednji pogoj, da se v javni razpis doda pogoj, da bo v prodajno pogodbo vključeno določilo, da kupec stanovanje ne sme odtujiti najmanj 5 let, zaznam pa se vpiše v zemljiško knjigo. Druga in tretja alineja ostajata nespremenjeni. Sklepa številka 225. Kdo je za takšen sklep? 18 za, sklep je bil sprejet. Naslednja 16. točka je mnenje občine Ravne na Koroškem k imenovanju direktorice Ljudske univerze Ravne na Koroškem. Jaz bi prosil gospod Marjano Kamnik za uvodno predstavitev. Hvala za besedo, podžupan. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja se je seznanila s predlogom kandidatke za direktorico Ljudske univerze Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu, da poda pozitivno mnenje k imenovanju
Maje Marije Sadar, Koroška cesta 42, Dravograd, za direktorico Ljudske univerze Ravne na Koroškem za mandatno obdobje 5 let. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Če ni razprave, predlagam naslednji sklep. In sicer občinski svet občine Ravne na Koroškem daje pozitivno mnenje k imenovanju Maje Marije Sadar, Koroška cesta 42 2370 Dravograd, za direktorico Ljudske univerze Ravne na Koroškem za mandatno obdobje 5 let. Kdo je za? 17 glasov za, sklep je bil sprejet. Naslednja točka so predlogi za podelitev priznanj občine Ravne na Koroškem v letu 2023. Zaradi zagotovitve integritete posameznikov, ki jih zadeva obravnavana tema, predlagamo, da se pri tej točki javnost izključi. Hkrati predlagamo, da se poleg članov sveta lahko navzoči delavci občinske uprave, ki vodijo postopek razpisa za podelitev občinskih priznanj, in snemalci KTV Ravne. Tako da predlagam naslednja 2 sklepa, in sicer pod točko 1 zaradi zagotovitve integritete posameznikov, ki jih zadeva obravnavana tema, se v skladu z določili 117. člena Poslovnika občinskega sveta občine Ravne na Koroškem pri obravnavi 17. točke dnevnega reda 4. seje občinskega sveta javnost izloči. In pod točko 2, pri obravnavi te točke so poleg članov sveta lahko navzoči delavci občinske uprave in snemalci KTV Ravne. Obravnava 17. točke dnevnega reda se pri objavi posnetka seje na KTV in spletni strani občini ne predvaja. Kdo je za predlagan sklep? 18 glasov za, sklep je bil sprejet. Zadnja 18. točka dnevnega reda, predlogi in pobude članov občinskega sveta. Prosim. Gospa Šimenc, gospa Javornik, gospa Rjavec, ja, gospod Breznik, gospod Sedar, ja. Bomo naredili seznam. Malo sem si napisala, ker sem druga najstarejša, ali Peter, to meter. Ne vem, a ste včeraj gledali dnevnik, ali niste gledali, jaz sem gledala na kanalu, da nam bo zopet nekaj v Ravnah ukradli. In to upravno enoto. Spet se seli v Slovenj Gradec, kar se je že dolta preselilo, morje reči, iz Ravn. Vem, da je to državna stvar, ampak vseeno lahko nekaj zraven dorečemo. Potem Kocerod smeti. Ne vem, na kjer konče naj povem, da naprimer tudi zbiranje odpadkov gre meni tek, pa ne samo meni, rahlo na živce. Naprimer, v Dobji vasi ena bica, ko bo iz Dobje vasi mora peljati do Krivograda en fotelj, ona ga ne more, prosi soseda, tisti sosed bo vzel tisti fotelj, ga bo naložil na avto in ga bo poknil ta prvi Cajtengraben, čeprav bo 10 evrov pokasiral, da bo odbice peljal. Zakaj se ne deva od vrat do vrat, kar se je že? Potem župan je prej omenil sicer stanovanja, pa je malo se zmotil, je rekel Marjetka, mišljeno je bo ali Solzice. Jaz imam pa za Marjetko en predlog. Socialna služba. Alergična sem na vse. In pri nas na Ravnah je, če še ne veste, kar en kup brezdomcev. Z njimi se deva kot, bom rekla, svinja, ne vem s čem. Ampak to so ljudje. Nimajo kebet. Jih poknajo oni zavodov, eni so pijanci, ponovijo pijančevanje, drugi ponovijo kajenje, pa tek naprej. 8 takih je. Mi smo vzadnjič enega reševali, meni je celo policaj hotel napisati plačilni nalog, ker sem dobesedno, dobro, sem pač malo znoreva. Se ni važno. Prosila bi, da bi, naprimer, če se le da, gre v Marjetki je placa, kaj kar hočeš, zaradi njih ni treba spreminjati nobene fasade,
ker je pod spomeniškim varstvom. Noter vem, koliko prostorov je, ker je moj vrtec, jaz odhodil v tisti vrtec, pa še mama je tam učiva. V glavnem, da se bi jim nekaj dostojno naredilo, ker vse to, ko mene kaj takega doleti, jaz pač Marjano pokličem, ona je najbolj na udaru, ker pač rečem, mama spet problem. Tako je to. Prosila bi, če bi malo v toti smeri delali. Vem, da je bil že to plan, pa Lazda je dal 40 evrov, mislim 40.000 pa tek naprej, samo pač pa se je malo to podražilo, da bi to malo pogledali. Pa eno vprašanje gospe direktorci občinske uprave. Na koliko razpisov smo se prijavili za nepovratna sredstva iz Evrope? Pa pustimo številko, na kolikih smo uspeli, to me zanima. Hvala, gospod Šimenc. Bomo pripravili vse odgovore. Gospa Javornik je bila naslednja. Pozdravljeni še z moje strani. Jaz isto bi dala pobudo v okviru problematike ukinjanja upravnih enot v Republiki Sloveniji, ko bi šle iz 54 statističnih enot, jih hoče narediti 12. In na Koroškem bi spet šla upravna enota v Slovenj Gradec. Mislim, da bi bilo treba sklicati ali izredno sejo ali točko na naslednji seji in povabiti zravno odgovorne, kaj mislijo o tem. Pa kaj se bo zgodilo z uslužbenci, ki so na upravni enoti zaposleni in vse problematiko okoli tega. Hvala. Hvala, gospe Javornik. V tej točki ne odgovarjam, jaz nekaj kup informacij na to temo imam, no pa tudi reakcije so že bile, ampak ni narava te točke, no, ampak bomo pripravili odgovor, no. Prosim, gospod Javc, potem gospod Sedar. Jaz bi se kar pridružila mojima predhodnicama glede problematike ukinjanja. Sicer kolikor sem razumela določenih nalog na upravni enoti in vzpostavitve nekakšne izpostave, v katero naj bi se preoblikovala upravna enota Ravne, ampak izpostave upravne enote Slovenj Gradec. Mislim, da je to resnična sramota za Ravne in dodaten dokaz popolne centralizacije te države, h kateri teži ta vlada in mislim, da se moramo tu odločno upreti, zato podpiram moji dve predhodnici. Kar pa se tiče pobud, na katere so me opozorili občani oziroma problematik, za katere podajam pobude, da se občinske službe do njih opredelijo. Prva zadeva tlakovane površine v trgu, predvsem pred pošto in proti cerkvi, torej tiste ulice, ki so tlakovane tako, da te kocke že odstopajo in se že kliče po renovaciji oziroma ponovni položitvi tega tlaku, tako da prosim, da se do tega opredelite. Druga pa pobuda oziroma vprašanje zadeva nedavno odpiranje ceste oziroma popravila v Kotljah, zakaj je bilo potrebno dvakrat odpirati določene površine, to se nekaterim ni zdelo racionalno in bi želeli podrobna pojasnila v zvezi s tem. Tako da, najlepša hvala vnaprej za odgovore. Hvala, gospod Javc. Prosim, Tomaž Sedar. Lep pozdrav. Zanima me, kdaj bo zgrajena pešpot mimo stadiona, tribune. Gre za eno bolj obremenjenih pešpoti v Ravnah, zato prosim, da se obravnava prednostno. Hvala. Hvala, gospodu Sedarju. Gospod Breznik, Franc. Zdaj naprej ni kdo prijavljen. Aha, gospod Vrhovnik. Štriker, ja. Hvala za besedo. Jaz imam pa 3 pobude, pa bom začel kar od zadaj, glede to, da se navežem na gospod Rjavec, ko je glih odprla to tematiko kanalizacije pa vodovoda v Kotlah. In sicer po mojih informacijah
In tudi glede na odgovor, ki sem ga dobil včeraj na odboru za infrastrukturo, naj bi se po končanih gradbenih delih na tistem odseku preplestila samo polovica cestišča. Zdaj ne me župan popravi, če to drži ali to ne drži. No. Ne drži, dobro, okej. Potem grem kar na drugo. Moja druga pobuda se naša na izgradnjo krožišča v Kotlah in sicer bi predlagal, kolikor to seveda že ni vsebovano v samem projektu, zdaj nimam teh informacij, da bi se po zaključeni izgradnji jeklena konstrukcija solzic predstavila na sredino, v središče. Je tudi že? No, super, odlično. To rad čujem. Kot zadnjo bi pa še predlagal, glede na to, da se je praktično že začela pomlad, da bi mogoče javne službe, ki so odgovorne za vzdrževanje javnih površin, opravili nek terenski pregled vseh pohodnih javnih površin pa cest, zato ker številni občani opozarjajo na številne razpoke, predvsem na asfaltnih cestah in bi bile nujno potrebne zalitja in bi bilo res škoda, no, da se te zadeve ne bi sproti sanirali, ker pol dolgoročno so stroški povezani s tem vsekakor višji. No. Hvala. Hvala, gospod Breznikov. Gospod Vrhovnik, prosim. Glede na to, da so časi bolj suhih krav, moje pobude ne bojo toliko targetirale na občinski proračun. Prva se navezuje na stanje mirujočega prometa pri gimnaziji Ravne. Tam sem zasledil vprašanje na našem odboru, da je imenovana neka projektna skupina, pa me zanima, če so kakšni zapisniki, se karkoli ugotavljalo. Skratka, bolj kot to, kje bo kdo tam parkiral, je dejansko problem te prometne varnosti na tistem področju. Tam je res velika frekvenca prometa, ogromno tudi dijakov, vsega in je treba en red narediti. No, jaz zelo podpiram zdaj, da je redarstvo tam bolj intenzivno prisotno, ker to vse pozna, da se je vzpostavil red. Sicer pa mislim, da parkirišč po moje oceni v tem trenutku je dovolj, razen kadar so kakšne večje prireditve, se pač vse bolj zamakne niže, da je več ali manj tam pač problem bontona nas uporabnikov, kakorkoli, kam pač parkiramo vozilo. No. Ker primeri so pa, bi rekel, če čisto plastično povem, kot je nekdo z več vozili zaparkira in dovozno interventno pot, recimo do Koroške osrednje knjižnice, kdo je zdaj uporabnik tistega avtomobila, če bi prišlo do potrebe, da torej intervencijske ekipe pridejo do dvorišča, pač dejansko je vse zaparkirano. Ne. In to so resni problemi, ki mogoče v nekaterih drugih občinah sploh ne bi moglo priti do njih, ker je pač standard tega prometne varnosti bistveno višji. No. Tako da podpiram, da se tu neke resne aktivnosti zapelje, pa da se enkrat dogovorimo o tem, kak bo tam mirujoči režim prometa na tem območju, ker je res dejanska potreba. No. Marsikaj je tam treba dogovoriti. Tako za tiste, ki so tam zaposleni, kot za vse ostale uporabnike, ki pač se tam gibljajo. Druga zadeva, že zadnjič malo spraševal, pa mi vseeno ne da mira, pa targetira na državni proračun, to je pa cesta Ravne-Dravograd in pa vzporedno s tem kolesarska steza. Nikakor se ne morem zadovoljiti s tem odgovorom Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo, da se to zamika v letu 24 ali celo 25, potem ko je to že večkrat bilo v bistvu zelo blizu dogovora o realizaciji tega projekta, pa mislim, da moramo kot lokalna skupnost tukaj biti bolj aktivni in pričakovati, da ne pride čim prej do te realizacije. Jaz bi predlagal, da predstavniki direkcije pridejo na Ravne in pa da se ti pogovori odprejo, ker zdaj je tam eno bistvo tega odgovora je, da se čaka, da se bo to umestilo v državni proračun, torej ta investicija. No. To pa seveda vemo, da realnost je pa tu kar problematična, no, za to investicijo. No. Tako da upam, da bomo uspeli, da bo prišlo do tega, ker ta, rekel, ne samo cesta, ampak tudi kolesarska infrastruktura na tem področju je pa res nujno potrebna, pa se že kar nekaj časa zamika v prihodnje ali pa pol v naslednjo leto. Zato dajem pobudo, da se ne zadovoljimo na odgovoru tistega dopisa, ki je prišel z direkcije, ampak da vzpostavimo pač aktivno, rekel, komunikacijo z direkcijo, da se bo to kaj premaknilo naprej na tej cesti Ravne-Dravograd. Hvala.
Ja, žal sem, če lahko dopolnim, Aljaža. Tu žal je situacija malo drugačna. No, ta cesta je v državnem proračunu, ampak jo mislijo zbrisati državnega proračuna z rebalansom 2023. No. Teda se zdaj borimo preko poslanca pa državnega zbora, no, ki odloča o proračunu, da ostane torej v državnem proračunu cesta Ravne-Dravograd. Gospod Štriker, potem pa gospod Kajžer. Hvala za besedo. Jaz mislim, da tole med nami niti enega ni, da ne bi pristopil kak SP-ovc, pa kakva pravna oseba zaradi daljinskega ogrevanja na Ravnah. Kot kaže, smo vsi to zdaj pozabili. Jaz bi predlagal občinskemu svetu, da podamo tudi kako protestno noto našemu Petrolu Energetiki zaradi teh podražitev. Imam tudi informacije, da se naš župan fejst trudi v tej meri, da bi se sestali z njimi in da bi našli neke rešitve, da bi čim prej znižali te cene toplotnih ur za naše pravne osebe. Hvala. Hvala. Gospod Kajžar je prijavljen. Mislim, da zadnjokrat danes, hvala za besedo. Mene zanima še ureditev vodotoka dole na Dobrjah, to je Rutnikova kapelca do Kavtičnika, pereča tema že vrsto let. Tamle planirate postaviti 3 mostiče ali že veliko 4 mostiče, tako da to časovnico bi radi izvedli. Hvala. Hvala, gospod Kajžer, je malo zamudil na sejo, no. Smo prej sprejemali DIP na to temo. Ja. Teda imate ogradivo odgovor, ja. Na take pobude ne bo fajn odgovarjati. Je že narejeno. Letos je na planu, ja. Dobro, če ni več koga pri tej točki dnevnega reda, se vam zahvaljujem za delo na današnji seji, s tem zaključujem sejo. Zdaj, kot rečeno, slavnostna seja občinskega sveta bo 12. aprila, redna seja pa ob 18. uri, sicer je ministrstvo za kulturo takrat na Koroškem, mislim, da 12. april. Bomo uskladili to z ministrstvom za kulturo še eno. Medtem ko pa redna seja občinskega sveta pa bo 19. aprila, kajti 21. mislim, da je rok za prijav na en razpis za podjetniški inkubator, ja, in 19. april sreda bo pa prihodna seja, no, da bomo se malo prej videli, kot pa tokrat. Hvala za udeležbo in lep popoldan še naprej.